za glasbeni uspeh najprej potrebuješ vsaj dober komad, ampak včasih niti to ni dovolj, zato bomo danes razdrli postranske stvari glasbene industrije. Živijo? Čau. Jernej, kot glasbeni urednik, kaj bi svetoval mladim, kakšen komad morajo narediti, da lahko ga slišimo po radiju v tem zakvotanem radijskem sistemu? Prvič mora biti dober. To že vemo. Mislim, da vem, po moje, da nekega recepta ni, ker vsaj na Valu 202 vrtimo zelo raznoliko glasbo. Če si že omenila za skvotan radio, bi mogoče bilo dobro poudariti, da slovenski komadi zdaj imajo določeno prednost, torej komadi v slovenščini, pa tudi slovenski komadi nasploh. Drugače pa ne vem, kako bi recept povzel. Poslušljiv. Kaj pa zakonitosti, kakšna mora biti dolžina, če želimo biti slišani v prime timeu? Ja, za prime time veljajo res določene zakonitosti, to je, da komad recimo ni daljši tam 4 minute, 4,5 približno, zato ker se v jutru ali pa po dnevu, torej v radijskem prime timeu mora biti zelo, kako se termin reče, dinamično, ne, in je pač treba čim več komadov zasukati. Tako da glede dolžine je to. Druga stvar, ki bi jo pa mogoče izpostavil, pa verjamem, da bomo do tega še prišli, je pa dobra produkcija, ne? Kar Koala Voice verjetno že vejo, o čem govorim. Ko vi ustvarjate komade, verjetno sledite nekemu lastnemu navdihu, lastnemu občutju, ampak v kolikšni meri pa upoštevate tudi to, da boste všečni poslušalcem? Jaz se v bistvu tega vprašanja nisem nikoli vprašala, ali bom všečna poslušalcem. Se mi zdi, da poslušalcem je itak všeč nekaj, kar je iskreno. Meni se zdi, da mi predvsem na tem delamo, da smo iskreni v tem, kar delamo in da delamo komade o stvarih, ki se nam dogajajo trenutno. Koliko pa ste recimo dojemljivi za neke nasvete producentov, glasbenih kolegov? Mislim, vse radi slišimo, pa se odločimo, kaj bomo zares poslušali. Ampak ja, se mi zdi, da vsi radi sprejemamo kakršnekoli kritike, tako in dobre in slabe, pač vse prav pride v bistvu. Kaj je bil najboljši nasvet? Najboljši nasvet? Teh je bilo v bistvu kar naparno, ampak odvisno, zakaj bi bili potem fajni, ne. So bili pač dobri za nas kot neko osebnostno rast, ali so bili dobri v smislu tega, pač, tako kot si ti rekel, pač za, ne vem, neko produkcijo ali kaj takega. Tako da, ne vem, pač po mojem eden izmed boljših nasvetov je bil pač to, s kom smo delali prvo plato. Pač, da so nas usmerili pač direkt do pravega človeka, ki je rekel, ja, z vami pa lahko nekaj naredimo, oziroma razumem, kaj hočete povedati, oziroma za čemu vi stojite. Zaradi tega potem smo lahko tudi naredili izdelek, ki je bil pač in nam všeč in mogoče še komu drugemu. Torej je dobro najti nekoga, s katerim lahko dobro sodeluješ in ki te razume. Ja, sigurno. Ti imaš tudi, Jernej, izkušnjo kot glasbenik. Pri ŠKM bandi ste mal izven radijskih reglicev, vsaj prime timea. V kolikšni meri ti kot glasbeni urednik recimo čutiš ali pa meniš, da mladi lahko sledijo nekemu izrazu, kje pa se ta mal pristriže takrat, ko si želijo radijskega uspeha? Zdaj, prva stvar je, da ŠKM banda je pač popolnoma instrumentalen band, ne. To je pač bila naša zavestna odločitev in zato pač nismo v prime time radijih, ne. Smo bolj ciljamo na Radio Študent in podobne tuje radije. Zdaj pa, kar se tiče dojemljivosti mladih, mene zelo veseli, ne, da je ta mlajša generacija, ki je tam okrog 20 do 25 let stara, je zelo dojemljiva, ne. Prvič, zelo so vešči tehnologiji, to zdaj mogoče govorim bolj o elektronski veji glasbe, in drugič se zavedajo tega pomena feedbacka, ne. Se pravi, da seveda je pomembno, da je glasbenik iskren, da verjame oziroma da dela to iz sebe, ne. Da res da vso dušo v svojo glasbo, ker to je prva stvar, ki jo jaz recimo kot glasbeni urednik z nekim glasbenim zaledjem čutim, ne. Dobimo ogromno glasbe na Valu 202 in prva stvar, ki jo jaz upoštevam ali pa hočem upoštevati med tem, ko poslušam komad, je ta, ali čutim to, kar mi hoče nekdo povedati, ne.
Glede dojemljivosti pa pač ja, dobimo tudi veliko mladih glasbenikov, ki nam pošiljajo recimo neke temo demo posnetke. V smislu, to je moj nov komad, ali pa si želim, da bi to bil moj nov komad, single, in prosim za nasvet, če me kamorkoli lahko usmerite, je v redu, a ni v redu. Skratka, to se mi tudi ne zdi tako slabo. No. Ampak če smo zdaj konkretni, kakšen je potem tvoj nasvet? Moj nasvet je predvsem velikokrat glede zvoka, zato ker Val 202 je sodoben radio, teži k temu, da delamo sodobne stvari, govorim zdaj o tistih stvarih, ki grejo v eter. Po drugi strani pa pač, če imaš tisto neko sodobno produkcijo, pričakujemo tudi od glasbe oziroma od glasbenikov, da je sodobna. Ne moremo zavrteti en komad iz 90-ih, govorim zdaj o slovenskih komadih, ne. Ta slovenska pop produkcija, to pač na Val 202 mogoče več ne sodi. Ne. Časi, ko so bili pop dizajn pa podobni kalibri, v prime timeu na Valu 202 so mimo. Zdaj se rahlo vidva muzata, pa me zanima najprej, zakaj pa kako vi greste s tokom v času? Plavamo prosto, po mojem, čist. Oziroma smo del tega časa, po mojem, še vedno. Se ne prilagajamo še temu, ker nas v bistvu čas, po mojem, sam definira zaenkrat ful. Kaj pa glasba, ki jo poslušate, kolikšen vpliv ima na vas? Siguren, to pa siguren pač dokaj velik, ampak po mojem je glih to pač glih ta zadeva, da siguren poslušamo neki radio, siguren poslušamo neki pač sodobnih zadev, ki se pač zdaj dogajajo, ampak po mojem je bila vsaj za nas pač ful ta varianta, da smo ful odprej črpali, pač ful iz drugih obdobij, ful iz drugih dejavnikov. No. In mogoče se iz tega zdaj pač kaže, da se itak konstantno obračajo pač obdobje, konstantno na novo pojavljajo pač neke podobne pač zadeve. Disko 70-ih. Disko 70-ih, tako je pač neka, v bistvu neka ta blank generacija, pač blank generation, pač 70-ih, ki se je itak takrat dogajalo, se mogoče zdaj tudi ponovno dogaja pač do neke mere. Če smo včasih mogoče hodili po klubih in poslušali mlade bende, pa se to spet mogoče malo nazaj vrača, je še vedno večji navdih nekako so glasbeni festivali. Jernej, katere ti kot glasbeni urednik obiščeš? Veliko. Zdaj, letos. A bomo to letos? Bomo letos. Letos je bil med večjimi Exit, drugače pa veliko manjših koncertov, ker sem sam bolj ljubitelj klubske glasbe. Zdaj, če me sprašuješ, kje iščem mlade bende, je pa to definitivno Špiliga, za omeniti pa klubski maraton Radio Študent. Sta ena dva taka zelo dobra pregleda mladih bendov, kjer se ti prvič pokažejo in jih nekako lansirajo v svet. Pa tudi na Metelkovi se mi zdi, da imajo v Galahali večere namenjene izključno nekim prihajajočim bendom. Tudi vi ste se preizkusili na Špilligi, zelo, zelo uspešno in potem ste tudi dobili kar nekaj podpore Kina Šiške. Kako pomembno je, da imaš v glasbi tudi neke zaveznike? Zelo pomembno je, da imaš zaveznike, oziroma zelo pomembno je, da imaš spodbudo, oziroma razne medije, ki potem pač tudi govorijo o vseh pač zadevah, ki se dogajajo. Tako, kot se je reklo, pač klubski maraton, Špiliga, potem Ment festival, pač tudi Val 202 neverjetno veliko dela trenutno z glasbeniki in jim omogoča pač nekako neko nastopanje, nek dejansko obstoj v medijskem svetu, pač česar prej ni bilo mogoče, oziroma zaradi tega je mogoče bilo bolj nekaj časov ta zadeva, da si se pač poglobil v YouTube in pač neke zadeve odkrival, ker nisi imel možnosti nekam iti, medtem, ker zdaj pač imaš sploh v Ljubljani neverjetno veliko možnost videti ne vem koliko zadev. Zdaj se bo začel tudi Ment festival, na katerem pač par ljubljanskih pač bendov nastopalo. Tako da se mi zdi, da je trenutno zelo lepo obdobje za slovensko glasbo, oziroma za glasbo na splošno. Ja. In tudi priložnost za mlade, da se pokažejo. Tako je, ker v bistvu se zdaj smo v tem času, da smo ugotovili, ne, da je glasba v bistvu zelo dober promotor Slovenije. Ne. In Ment je recimo ne samo festival, ampak tudi platforma, ki zdaj je to pogruntala in probajo čim več narediti za slovenske bende, tudi v tujini. Ne? Tako je. Vi ste ravno prišli z turneje. Kako zelo pomemben je nek dober odrski nastop in kako se sploh pripraviti na turnejo recimo po Balkanu?
Ja, odrski nastop je v tujini še posebej zelo pomemben, ker moraš v bistvu ti tam nimaš zares neke publike, nimaš nekih prijateljev, ki veš, da bojo prišli na tvoj koncert in moraš iz nule navdušiti nekoga. In moraš pokazati, da pač si vreden tega, da nekdo pride na koncert in te ne gleda samo na YouTube oziroma da ne gleda samo na YouTube glasbe. Priprava pa v bistvu za nas osebno so vaje, to, za vsak band in pa čim več igrati kjerkoli, po mojem. Da se malo izvežbaš nasploh, kako na odru, tudi kadar ni najboljš, ne vem, oprema, kadar tudi nimaš vse idealno, pač da znaš vse nekako odreagirati. Omenila si ravno te kolege, prijatelje, fino je imeti en bazen podpore, ne, se tudi na Valu, ko imate izbranko tedna, je fino, če čim več ljudi pošlje SMS zate. Kako ste si vi naredili to eno bazo enih podpornikov? Naredili bazo nekih podpornikov, ne vem, dejansko smo se pač pogovarjali z ljudmi, jih vabili na koncerte oziroma pač delali glasbo tudi zelo veliko od teh ljudi, ki so kasneje hodili na koncerte oziroma še zmeraj hodijo. Tako da ne vem, če smo zares delali to bazo, no, ampak se je kar nekako samo po sebi zgodilo oziroma se konstantno pač veča na podlagi tega, da se probamo samo zelo fajn imeti v tem, kar delamo in se mogoče to poznati ljudem, ki se imajo potem tudi drugi fajn. Kako pa mladi velikokrat menijo, da ko se bo njihov komad zavrtel na radiju, da bo potem kar prišel en kup ljudi jih poslušati. A to drži ali to ne drži? Ja, ne vem, če. Mislim, Koala Voice pa recimo v zadnjem času Prismojeni profesori bluza so en lep primer benda, ki je uspel s pomočjo koncertov. Se pravi, so bili dobri v živo in se je ta word of mouth se je širil, to moraš videti in so tudi posledično preko koncertov prišli na radio. Ne? Zdaj pa imaš pa tudi bende v Sloveniji, ki se pogosto pojavljajo na radiju, medtem ko koncerti pa so zelo slabo obiskani. Tako da nekega enoznačnega odgovora na to ni. Ampak zdaj, če se potrudimo na hitro strniti, pa vsakič ved vas, da en dober nasvet za mlad bend, ki bi rad prišel, ne vem, od placa za vaje, recimo do radijske postaje ali pa do koncerta, kaj bi to bil? Bodite iskreni predvsem v tem, kar delate, pa bodite pogumni, ne se bati. Ja, ampak prav moram reči svoj nasvet. Jaz se strinjam s tem, jaz sem hotela nekaj takega povedati. Kaj pa še kakšna postranska stvar, ker vedno rečemo pogum, iskrenost, dober komad, pa vemo, da v tej glasbi je še veliko drugih postranskih stvari. Sigurno je veliko drugih postranskih stvari, ampak po mojem je to ena izmed pomembnejših stvari, zaradi tega, ker vse drugo se lahko naučiš, vse drugo si lahko priučiš. Pač po mojem je problem samo v tem, po mojem je samo v tem, da si ne pustiš, da ti vzamejo romantike iz teh stvari, zaradi tega, ker po mojem vsi pač delamo stvar oziroma smo zraven v glasbi, zaradi tega, ker je ta nek romantičen pridih tega, ki ga pa slej ko prej hočejo vsi vzeti stran. In pač po mojem je glih to, da ostaneš iskren, da ostaneš pogumen in pač da probaš dejansko uživati v tem, ne glede na to, v kateri sferi se pač gibaš oziroma kaj se dogaja. Kaj ste se pa vi mogli naučiti? Lih to, po mojem. Pač, kako ostati, ne glede na to, pač začne se ti dogajati ful stvari, na katere sploh nisi pomislil, da so. Pač. Enkrat si igral v placu in kar naenkrat si pa tukaj in moraš nekaj odgovarjati na to vprašanje in se ti pač zdi, ne vem, da moraš vse in pol konc dneva vedeti, zakaj delaš to, kar delaš in da je še zmeraj to, ta iskrenost in to za tem nekako. To se moraš priučiti, kako funkcionirati na vseh teh sferah, ki jih glasba pokriva. Ne izgubiti žara. V očeh in v glasbi. Tako.